dobro, da smo tako dve skupine skupaj zbrane. Najprej pozdravljam naši sredi prijatelje iz Vaškega, ko so prišli malo poslušati. Potem pa pozdravljam našega predavatelja, prvič z nami, gospod Andrej Pešec. Ne? Tako se bo tako malo predstavili sami, tudi ne, tukaj ne bom preveč dolgovesel. Tule bom dal za podpisati, lepo prosim. Eto, znam pa pol korok, ne. E tak, pa še pol uno to drugo dobite, no. To je to zaenkrat, jaz vam želim eno lepo predavanje, ja vam tudi, nismo tako glasno, ko sledamo, tako da mislim, da bo zelo lepo. Ok, najlepša hvala, ko ste se vzvali našem obilo, tako da. Hvala za povabilo. Ja, nekaj. Najprej hvala za vaš obisk. Vesel sem zmeri prijeti med dobre ljudi, preproste, poštene, dobre, srčne. In danes bomo tudi na vašo izbiro govorili na teme, malo kak določene karakteristike prepoznati, ki sploh v odnosih doma rade malo vam pošpejajo. Ker vidite sami, ne, zanimivo, znotraj česa je največ umorov v svetu. Poznate podatek? 70% vseh umorov znotraj družine. Ker, vidite, dva na mest, da bi se res pomagala, se tolerirala, probala rasti skupaj, včasih je rezultat tudi v praksi. Testirano, ravno obratno. In pravilno sploh pa prijeta dva skupaj, moški in ženska, ali resnično cvetita skupaj, ali je radost velika, ali je pa velika, ali je pa štala. Neko mesto poti pravilno ni tisto, da bi bilo nekaj za zdržav. Lahko za štarte na tako zgodbico, na zahec, na zares povemo. En možakar je šel pred leti na pot po svetu. Učenjak, doktor različnih znanosti, je šel med čovn in Kitajska, Indija, tisti predeli. In ta doktor sprašuje šoferja, zelo bil učen doktor, šofer je bil pa tak preprost človek in ga vpraša, ti kako znaš ti kaj jedrske fizike, znaš kaj to? Prav jedrske kaj? Prav nekaj čuo, nimam pojma, kaj je to, ne, doktor v šoku, prav sram te lahko raba, zapravil si 25% svojega življenja. Krista še malo naprej vpraša, ti kako znaš pa kaj kemije? Kemije, to znaš, valjda, to mora vsak vedeti. Prav kemijo, kaj pa to nisem kaj slišal? Prav kuk nisi, tu mora vsak poznati te heli pa kisik, pa tu mora vsak vedeti. Sram te lahko prav baraba, zapravil si 50% svojega življenja. Krista še malo naprej, lepo, mine še par minut, vpraša, ti kaj pa kaj jezike tu je, znaš, rusko, turško, slovensko, to prav ne znam, jaz le naš lokalni jezik, poznam. Ko se moramo kaj zmeniti, sam pokaže, le, ali ne, pokaže naprej, ali pokaže bremzi, ali pokaže rikvrc, pa bo še zmeri se uredi. Prav kuk ne znaš jeziko, to mora vsak znati, pa ne me basati. Zapravil si 75% svojega življenja. Pogajte pa še malo naprej, začne pa ta splav, kar naenkrat premetavati sem pa tja, neurje, toča, viharji, vrtinci in vrže oba v reko dol. Pa splavar se uspe, izkušeno, ne, ima prakso, skobiliti nekam na suho. Ta gost pa ostane v vodi pa kriči, alo, alo, pomagi, pomagi, prav pomagi, kumarat. Pa se ne zaderja ta splavar, prav gospod, doktor, plavati, znate plavati. Prav ne, to smo se pa mislili zdaj za Božič učiti, ne, konc leta, ne, tako da, ne, je rekel, letaj, gospod, meni je prav žal, ampak zapravil ste, 100% svega življenja. No in jaz, ko sem tudi sam, daj sem sploh začel nekaj te stvari preučevati, daleč od tega, da bi od malega probil živeti, kakor se da uredi, ampak probaš razne, doma starši so vinogradniki, ravno prej sem se malo pohjecil, ko sem danes na sestra rojstven dan, sem rekel, kam da grem predavati, pa tudi se veste, kak je na takih žurkah, sem rekel, lete, če hočete, ne gre lahko, ker gremo lahko skupaj, sem malo pohjecal se sosedi in je. Potem sem popazil, da sem kljukec, kar se tiče odnosov še posebej. Ne. Šla smo s punco na razen v petih letih, pred 15 leti in sem začel malo iskati razloge, da vidim, kaj zdaj delam, ne, kaj sem jaz narobe naredil. Prva misel je bila kaj, ko gre zveza na razna, pa najlažje kaj narediti sploh, ko nekaj ne štima, kje sem je ponajdu, ne, ali itak vsak za sebi. S tem, da tudi vidite, zanimivo, v Gorici sem nekje predaval na punce, gospa rekla, ostala sem med predavanjem, začela jokati, pravi, vseh mojih pet partnerjev je bilo alkoholikov. Pa pa rečeš, znači, pri enemu ali pa eno ne veš, ne, ali pa ne paziš, pri drugemu, te čas jih ne vidiš, ne paziš. Zdaj, če se pa tudi petkrat ponavlja, to pa tudi najverjetneje so neki vzroki. Plus, vidite, že za štart, sploh alkohol je zadeva, ki sam vidim iz prakse, vem, sam razum prekrije v veliki meri. In sploh, vidite, dva, ko se imate res, ko ste si bliz, kjer so emocije zelo, zelo globoke,
včasih lahko pride res najhujše iz človeka, če nimamo, se pravi, jasne razsodnosti. No, in je menih zanimivo. Evo, prvi simptom, se pravi, toksičnih odnosov partnerskih, je to, da nenehno drug drugega krivimo za različne stvari. Ena vrsta menihov, vajšnjski menihi, ko jejo hrano, jejo samo s 4 prsti hrano. Tega ima, tako držijo. Zakaj, kaj mislite? Ta prst je zmeri ločen. Zato, ker s tem prstom mi kažemo na? Na koga, na? Na druge. Na druge, ne? In zato, jaz sem jih vprašal, so pa tako čudni, jete, dej, normalno bojte, rekel, ne, jaz zato, da se še na dan trikrat spomnim, kadarkoli jem, da je probati čim manj tudi okrog kazati, ampak res poiskati, se pravi, možnosti sprememb tudi pri sebi. To ne vem, da bomo zdaj črne ovce bili, zdaj pa drugi so angeli, jaz sem pa tle, ne, za vse dežurni krivec. Tako da, ja, drugi simptom, nenehno skušata drug drugega spreminjati. Stalno, vidite, kam si to postavil, kam si to dal, kakva specija, treba tega. Zato je zelo, zelo važno, da lahko naredim en test na začetek. Probajte me sprovocirati. Lahko imate vse avtorizacije. Včeraj so to v eni šoli rekel v Šentjurju, Frano Magaja, in jaz začel leteti, z otrok so začeli. In uveden se šparil. Res to govorim, bomo videli pol zakaj. Kakršnokoli želil, pa kakršnokoli... Zdaj, da pa ne moramo zdaj tukaj, se smo, no, če se mi te ne poznamo, nima veze, lahko se poznamo preko tega. Ker vidite, zakaj? Če mi reče nekdo, ti si tak idiot. Rečem, nečas se obnašam kot idiot, resnica, priznam. Ti si tak haudre. Bog pomagim, pa včasih res obnašam. Če bi vedel, ko sem bil mlajši, sem dal termesko na šporhet gor se grevat. Čez minutko dve je ustavljen na šporhe, to samo, ne znam, plastika se je to odcedila. Je bil postopek, ni bil glih za Nobelovo nagrado za, ne, za znanost. Kdo je za naše občutke odgovor? Kdo je za naše čustva, pa počutje odgovor? Zaradi tebe sem slabe vole? Zaradi tebe se ati mami kregata? Velikrat smo slišali. Jaz, ko sem otrok, nisem govoriti mnogo normalno. Če bi mi rekel takrat nekdo, da bom predaval po, ne vem, predaval tudi po tujih državah že, bi rekel, pa ti si nekaj pasat. Nisem mogel sploh besed spraviti. Jeco, zelo mačno. Pa doma starši me niso zlorabljali, da bom jasen. Ampak preprosto neke take male te stvari, ki jih tudi starši ne vejo, ne razumejo. Otroci zelo to ne, čustveno doživljajo. Zato je zelo važna stvar, da se tudi zavedamo, da je vsak od nas za svoje občutke sam biti odgovarja. Lahko me tukaj, ali vi žalite, pa oblatite, pa si mislite, lega tega ceca, koliko je pa star, kaj pa tle počeš zdaj predavati. Sam, če je nekdo res močen pa stabilen, se ne boš dal sprovocirati po nepotrebnem tem, je tako? A si drugač svobodni, če karkoli tam nekdo drug reče, pa tam začne neki svedrat vrtati, ali pa vreme, pa ti takoj razpoloženje uniči. Kaka je to svoboda? Vidite, mi bi tam druge države včasih napadali za svobodo, a dejansko je to glavno, da si v mislih svojih, kar se da čim bolj mirno, zadovoljno svobodo. Potem tretji simptom je, da stalno probata drug drugega kritizirati. Stalno. Non stop. Nekaj, kar se zelo veliko tudi opazi na kakih obiskih, recimo če ste pozorni, nikoli v javnosti drug drugega kritizirati. Večina vas verjetno je poročenih, nikoli v javnosti. Lada men primer, pride gostje na obisk, pa nekdo nekaj reče, ali žena, ali mož, pa partner, ja pa dej, ti bod, kje jaz pa to slišal, pa to so gluposti, pa dej, spet bedarijo, govoriš, ti bod, no, ti bod. Tega ne bi smel delati. Tu če vidiš, da je nekaj rekel, kar mogoče niglih na mesto, daj mu potem tak na drug način povej, ko je, ko sta sama, ko je, ti skor si pa rekel, pa jaz sem brala, ne, malo kontra, brala, vse ne vem, ali je čisto točno, ampak veš. Plus čas, veš, kak je tako čudno vidno, da je spoh, če moški kritizira drugega po nepotrebno, to je tako čudno slišati, veš, to je tako čudno slišati. A znate v obliki tretje osebe poučevati domače? Sploh ena značilnost odnosa toksičnih je, če nenehno drug drugega poučuješ. Kam si dopustal v šalce, kam si dal postov, moj prijatelj bil menih več let, 10 let, pa se je pa poročil po 10 letih. Je rekel, 2 leti sem rabil, ono, da mi je malo, ne, ker vajen je bil samostalno v hramu prej, ono, čistoča, ni da ni. Žena mi je pa plesavka, en ples, indijski pleše in je pa tako, malo zelo aktivno življenje kot ono. In je rekel, to so bili lasi posod, menih imajo večino v glave pobrite, tudi jaz nisem menih, ampak imam vsem glavo. Tudi zaradi drugih razlogov, glavo pobrito. In je rekel, to sem sam, ne, 2 let sem rabil. Skusi je govoril, daj tam las, a ne vidiš tam las, je dolj po posodi, pa po šalcah, pa po tleh, daj pober, po spuci. Pa je rekel, pa mi je pa kliknil, da
ni druge variante, kukar da, naredim kaj? Da gre spucat. To, da gre spucat, spucat samo, ker drugače. Zdaj lepo puca, je rekel, uživam v tem, naučil sem se uživati v pucanju. Tako da je Labi Savita pa pričkala celo večnost. In sta zelo zadovoljna. Srečna, ono je srečna, ono, zadovoljna je, nista si bo na poto. To je že zelo, zelo visok nivo, da si nista na poto. Zanimivo, v starih spisih v Vedah je zapisano, da če bo ta dva skupi celo ženja vstala, mož pa žena, bosta vse lastnosti svetih ljudi razvila. Ker naravno tukaj zakon, veste, to sami bolj kot jaz, nisem poročen, prinese toliko preizkušenj pa vsega, da če želiš preko tega iti, dejansko treba neverjetno miru in dobrote in tolerance in marsičesa še razvijati. Značilnost toksičnosti moški nikoli ne bi smeli ženskem telesom vrednotiti negativno. Jaz sem pred leti, ko sem imel en zvezi, sem prišel, bila je precej bolana takrat, nezaročenka, in je počivala njim dva, tri dni, da so se pojesli, jaz sem prišel do nje, pa je videl, sem imela pa zapravo nohte malinko zdaljše, pa malo ne, črno z nohti. Jaz sem rekel, opa, nisi šla valjda zdaj še bolana na vrt, ne vem, pleta pokopavati. Pa kaj se pa ti greš, kako si pa lahko tak, ne moraš drugo opaziti, ta pa mohane, kak imam, kak vam. Jaz sem mislil pohvaliti v smislu, da pa nisi pa da delala zdaj za, za glav, če imaš 40 skoraj vročine. Ona je pa tukaj kot nevredno napad. Pol enkrat mi je rekla, dej, jaz vem, da ti veliko stari veš, ampak ne ti meni nikoli, neče me nikoli učiti, če te ne vprašam. To je sploh moški. Pa popravite me, če se glede česar kol motim. Če ženska moškega direktno poučuje, brez da ti vpraša moški, praviloma zelo hitro zgubiš zaupanje ali pa spoštovanje tako osebe. Začne, kar ono sploh ne slišiš, kar min tebe gre. Ste opazili to? Pa to, ko govorim za moto, pomeni tudi, za, če imate otroke, verjetno imate nekateri stare, ne vem, 16, 17, 18 let, nekaj na svetu non stop daje. Če otroci vprašajo, ali pa partner, takrat govor, takrat ono se lepo vsed, lepo, pa sam pričaj ti cel teden, če treba. Če pa naprašajo, pa nič govor. Nič. Zdaj, če smo starejši, eden jih pa more. Če bomo res vidite mi, zadovoljni, mirni, sijoči, bodo prvi sami vprašati. Tako da ne drugim dajati neprošenih na svetu. Ni potrebno v tem. No, in jaz sem to takrat probal upoštevati. Rekla pa je, če pa že moraš, če se ne moraš zadržati, pa dej na hec obrn, tako manj, da se manj pohecaš. In res, bila je hitra šansa prva en dan zatem, sem se pa malo pa pohecal. Pa je rekla pa, a zdaj se boš pa norca z mene delal, zdaj pa takole, zdaj pa, to so resne stvari, se pravi, kakorkoli narediš. Ni v redu zdaj, če si tih, a zdaj pa kar tih ali kaj, če se pohecaš, ne, tudi ni v redu, da se pa norca dela z mene. Tako da kaj preprosto narediti? Rad človeka imeti. Jaz tega nisem znal prav čas imeti, zdaj pa se učiš, se učiš. Tako da je, ja, in pa ena zelo dobra zadeva, skoliko partnerstvo je ena taka pol demenca. Več čas je stvari, kakve stvari pozabiš. Ne, da zdaj, da pozabiš, ne vem, potroke v to vrtec, ampak da take male bedarije pozabiš. Eno od lastnosti družin srečnih avtorji piše o tem, da so to familije, kjer partneri praviloma ignorirajo pomakljivost drugih. Se pravi, ne pravim zdaj, da ti ne, žena te vara, ti boš pa slep na to, ampak nekaj take male tam, ne vem, zdaj, ni, mogoče, ne vem, z okna, nima dvih enaka z okna, kot reven, ok, ne vidiš. Pa to, kako drugače popraviš, tako se pogovarja ta, ti veš, kako ženska mi zelo všeč, tako vidijo, decko res zrihtam to, da je veš, kako ženska prav tu se prvi. Ne? Pa pogledam na sebe, vidi, ono migli zrihtam in preko tega začne tudi se človek spreminjati. Sploh moški, če ga direktno učiš, a se spremenimo ali praviloma ne. Če naprimer skrna žena, od danes naprej pa jemo vegetarijansko hrano. Kako bo moški reagiral? Oprosti, pa kod nas naprej po vsak četrtek zvečer, potem imamo kuline, pa tam ne gremo na ribičijo. Ne leš kontra, tudi čeprav sam mogoče čuti, da mi mogoče kakšno, ne vem, malo več solate ali pa malo več paprike na redni bazi je. Moški nikoli kritizirati kuhne ženske, kar skuha, skuha. Tudi če vpraša, kak se ti zdi, tudi če se ti zdi premalo slano, ni treba reči, da je premalo slano. Lahko vzameš, da ti reči, čakaj me, pa treba biti iskren, ne tako? Ja, jaz sem probal tak biti, pa ni praksi se pokazal, ni se pokazal praksi za dobrega. Če pa, ono, tudi če ni dosti slana, ne, dobro, super, fino. Jaz za kaj si pa pol soliš, danes ti paše nekaj, danes mi nekaj slano paše bolj. Pa je drugače. Tako da, ženske obratno ne moških kritizirati za njihove dobro namirne spodrsljaje. Se pravi, če gre na bencinsko tankat,
Jaz se ravno, da nalež, nihče od nas ne tanka na mest dizel, benzin. Ja tak bi, ker da bi nalež kjer tanko. Zdaj pa, če se to zgodi, ja, meni se to enkrat zgodilo. Prideš v avto, pa da pa kaj si normalen, pa kaj si blesal, si pretegen, si čoral, veš, da si misliš, pa ne, ne, ti, ne. Kak bi v taki situaciji res inteligentna ljubezniva ženska reagirala? Gdje te predlog? Kar malo bi se putil. Naredi ne samo mene. O, se za tebi tudi. Lahko bi se skoraj malo butasto naredila. Tako da spoh ni upazila, ne. A nas avto vleka, spoh nisem upazila. Ko pa to, ne. Tako malo butasto se naredi. Ker se lete, spoh če moški spade bedake v očeh ženske, to je za nas ena taka velika, velika sramota. Prav počutimo se hujško, če bi me zdaj tukaj nazgal, raztrgal, pa ne. Hujško, ker če izpadeš, budala v očeh ženske. Zato, ker pa vidite, večina nas ni imeli te vzgoje, da bi se učili, kako, ne vem, kaj smo se večili, ali pa kaj so se učili, še danes, kaj se v šolah učijo, prodamo pa preko stotih šolah. Večina same tehnikalije, se pravi, šraufati, šteti, računati, vejce risati, odnosi, komunikacije, vzgoje, rešanje konfliktov, ne, in zanimivo, to so pa glavne življenjske znanosti. Evo, ste, ste med vami, verjetno ste, ne vem, ste in električari, in računalničari, in tehnik. To naravno se te stvari naučiš. Naravno nekako življaje prinese, greš naravno to. V odnosu se pa ne. In tudi zakaj nas naučijo v odnosu, zato prevedite, ko človek nervozni, nesrečen, prvo, kar je gostilne polne, kazinoji polni, farmacija polno vsega, šoping centri v Ljubljani polni. Ko je človek miren, zadovoljen, tema nikjer nobenega. Ne, zato je nepričakovati od sistema preveč, pa tudi simptom odnosov toksičnih je, ljudje preprosto preveč tudi, vidite, življenje kritiziramo, ali politiko, pustimo politike, vsak od nas pa tukaj problemu za, tukaj zivo za razrešiti, ne. Verjetno nimate energije, da bi zdaj še tam brali vsem, kam so, ne, na kateri, da li spoh, če preš kakje časopise portale, se vidite, vsak dan, recimo ta vojna v Ukrajini, Rusiji, sam piše, danes je 40 člov, tam so, to človek ne rabi. Plus, vete, še tudi kaj, jaz sem tudi, evo, jaz sem svoje čase zelo velik trave skadil. Mislim tukaj, pa se pravi, zelo alkohola imel izkušnji, jaz sem se sr ljubiteljsko, ampak sem pa zelo veliko notke spil. In ena od lastnosti vseh je spil skadil. Ena od lastnosti vseh, ki smo tako pa drugače bili v stiku, se pravi, z različnimi razvadami, podvisnostmi, je, da imamo, da smo, imamo izredno srce odprto. To pomeni, da izredno absorbiramo okolico po sebi. Ni nekega tistega ščita, zdravega, ki bi tukaj močnega kot je pri nekaterih drugih, ampak zelo, zelo se te družna tebe vpliva, informacije. Zato je dobro tukaj biti selektivno, pri tem, da se znaš v zdravih krogih gibati. Potem še en simptom. Ko sta dva skupaj, se mata slabško, pa ko sta sama. Ono, ko si sam zadovoljen, jaz sem vanje zvezi pred leti, sem bil sam res ono zadovoljen, tak predavanja, greš vam, smo ga skupaj, ono prav napet, zmatran. Kadarkoli smo bili skupaj, smo mogli biti potem, tem, ne vem, pol urca, urca spati, sem bil čist zmatran, kot. Popolnoma nekompatibilni, nekompatibilni liki. Ne? Tako da, potem naslednji simptom, ne lagati drug drugem, to so praviloma jasne stvari. Jaz sem celo veliko pristaš tega, da če je zveza res čista, tako odnos, da ni potrebe potem, da imamo gesla različna, pa na telefonih, na mailih, ni potrebe. Jaz, če vam res, spet, kukor imate zmen, pa če vam funkcionira, to je ono še naprej, tak delite. Ampak sem pristaš tega, da če res imam čisto, se pravi, čisto živim, lahko mu odpogledaš in telefon, in mail, in Facebook, in karkoli. Zdaj, tisto za 20 nazaj, kak sem dijak, študent, mogoče ne rabiš gledati, ampak ne, kar smo skupaj, pa to pa preprosto. Plus tudi odsvetujem parom, sploh kakim svežim zvedom, ne preveč o bivših govoriti, kje si bila, enkrat sem v celo predaval, pa je zelo malo ljudi prišlo, ampak en par je prišel, fant punca, in ona začne govoriti, jo, pa tako najši par, ne, 25, ko smo bili pa, veš, smo bili pa dijaki, pa študent, kak smo, to smo pa hodili, ben, torek, sreda, četrti, smo tak plesa lepo do šestih, sedmih zjutri, videl sem nekaj takle gledal, nekaj takle bogi se ne, čudilo tam. Tako da je, ne pravi, ni treba lagati, ampak ni potreba tem govoriti. Plus, kak vam je všeč, evo, gospodje, ko žena vaša neverjetno hvalja predsednika društva, kak pa jim tam obleže, kak je lep, kak je srčen, kak je pošten, kak ima smisel za humor. Pa vidite, mislim, človek šarmantno pa, ampak ne priporočam tega, da
preveč svojim, ne tega, tu zadržite za sebe, ali pa tu prijateljce. Dobri prijateljce, ne oni, ko bi vam rado moža spolala, tudi take so prijateljce, podmerkovaje prijateljce, tudi treba zadržiti. Ali pa, koliko je všeč ženskam, če zdaj bo to, ne, se pravi, jaz sem z ženo nekje na predavanju, pa, takle, viš, pogledaj, bože, kak je bolje, kak je, viš te noge, viš te noge, le, kak pa, viš te, le, te, tu, tu mora človek biti malo tumas, da se tako odnaša, ne tega delati. Ni potrebe po tem. Zdaj, ko se po nekaj pogovarjamo, dobro vprašanje, ker tudi vidite, že na feštah večina je, polovica pogovorov je nek flirt, tako obrekovanje, tako? No, to so zadeve, ki ne delajo glih veliko koristi nobeni zvezi. Eno zelo dobrih zadev za družine je povabiti take ljudi zrele v hišo. Mi nas povabimo večinoma sorodnike v hišo, kjer pa se tudi vete. Praviloma, da je brez, da se na feštah na konc, da je ali se skrega kjer, ali se napije, to so zelo, zelo redke fešte. Zakaj povabiti take ljudi v dom? Ker se preko tega vidite tudi otroci drugačne primere vidijo. Tu, če se doma žena, mož veliki kregata, avtomatsko, če pride v obiski, bo bajta se gospucala. Ne, zdaj, če se slučajno tudi tepeta, jaz upam, da se ne, se bo tudi, ne bo zdaj valjda tam cela popraska napršila, pa ne vem, on s blanim učkom za hec ne prša. Bo ta tudi na račun tega že imelo malo neko zadržke. Tu, če imate prave prijatelje, partneri, jaz verjamem, da družina, ki ima dobre prijatelje, niti psihologi, psihoterapeuti zelo redko rabiš obiskovati. Zakaj? Ker jaz evo, naprimer, da imam probleme, grem k prijatelju, ki je in dober človek in zraven še možganec. To pomeni, da pozna življenje, odnose. Moj kolega, ko pride, znam predavatelje svetovno, trsovno se piše, prav, mi je to učeno, ko se kaj spičma, gremo pa enkrat na mesec, gremo rutiniranost, rutina se pravno obiska njunim učiteljem, in pravi, točno vidi, se pravi kolega, ne, kaj je narobe pri prijateljih in tako lepo, jer pa sem tako nekako pogledal, pa brez besed pravi, kaj je stalo, pa nekaj pojemo se, koliko manj se posmijemo in so zadeve rešene. Tako da, vete kaj najlepše pri vsem, preverjamo prakse, da če eden začne res lepo na sebi delati pravilno, je se tudi na drugih to lepo odraža. Je pa treba videti, če imaš poleg sebe res žleht človeka, to je pa druga situacija. Torej osebe, ki so žleht, kako prepoznaš ta človeka? Mi nas velikrat označimo druge za narcise, poznate izraz narcis, kar to čas malo prehiter tudi naredimo. Vladam primer, spoh moški, če ga probaš direktno furat, peglat, zelo hitro kakve simptome narcizma pokaže. Če pa naučiš se z njim delati, poznate regle, da ste kot vrati ženske. Da ga naučiš tako, moški rad za žensko skrbi. Če je psihično, tukaj pri vas vidi se pri vseh moških to. De, če znaš mu tak, dodam primer, jaz sem prišel pred leti domov k mami, babici, ki je bila še na tem svetu, da je bež pej dol po drve, ne viš, da je mrzel, ne? Moš mamo takle, ona me komodira tako, ne? Sem tudi, jaz sem si zaslužil, da je tako, ker nisem znal živeti in me je zato takrat tako grego umela. Pa čez par let sem prišel pa k njeno obisk, pa mama tako naredi, tebe tudi zjebe, Andrej, tebe tudi zjebe. In sploh nisem skužil, zakaj gre avtomatsko, reakcija telesna, so že šle noge dol po drbi. So že šle po drbi. Pa še en primer. Zato rekli, pa čakaj malo, to je manipulacija, eto, to je manipulacija, če tako govorimo. Je to manipulacija? Je, ni? Ali pa primer, ki je Ata od moji tablete, ko je za rakom zbolel, bil je zelo pridni, sposoben človek. Je mama mu večkrat rekla, pa si normalen, si blesel, so ti rekli dohtori, da počivi več, si normalen, ti pa skozi delaš. In dede, ki je bil starega, stara šola, res pridn delati, doma je mu stroje, sam naredil vse, žičnico, gondolo, sam naredil. In jaz ga poznam, a ta kakaj da reakcija na te mamine besede? Vrde delo, delam, cele dneve. Do polnoči, dveh, pa še mama v kilo razdva, so tam pretakala pa. Pa se pa mama, dej ti malo drugače tu probi povedati. Kaj če mu rečeš, taki Petr, sposoben si, brihten si, tle si asfalt gor hribe napelo pa. Kaj komunalu si pa, nide ni, kaj si vodo, ne, kaj bi jaz, če mi mreš, kak mre s tebe živela? Zdaj bi rekli, ja, to pa že ne se bom že znajdla. Ne, to je način, se bi se res znajdla. Znači, če to iskreno poveš moškem, vreme tukaj lekiram koli od moških, pa jaz sem zihar, da bi človek začutil en tak, zdaj pa da bom jasno, pravim, da se en psiholog znam slovenski, on je rad rekel, nam ga imenoval, da se ženska na način krive za državo, držina. Je tako? Jaz se rada, da to ni, ne bi smel tako govoriti. Ampak vesel sem, da je to omenil v smislu tega, da
imate nevredno veliko vlogo ženske v družini, veliko vlogo. Izredno dragoceno vlogo, nekateri se temu dobro zavedate, ki je pa ne morate upravljati, če delate 8 ur službo, pa še pol doma, 8, 90 ur, to človek ne zdrži tega, človek ne zdrži. In moški to pogleda avtomatsko, zakaj takrat v toplice gremo? Večina vas, večina vas, jaz sem si jih, moj oče tudi, zelo rad v toplice. Ker doma ni to, vidite, počitka regeneracije. Doma, ko prideš, ja, daj se pride, kako specifika, treba delati, veš, da si misliš, v toplica pa, ko prideš, čista relaksacija. O, dober dan, gospod Pešek, snisi tam, osm radula, jedna si lepr smrde domov, kar včasih, bor, en sosed mu zdelek zguba, zato ni vidite bolj, če človek zgubo kličeš. Ker spod po taki luči, kot kličemo drug drugega, opazujte, dejansko te lastnosti razvijaš. En kolega pred leti je delal spit za varnostnika, pred meni spal v Rublani, da sem mirabu vozil par dni. Non stop je govoril, jaz sem pa ta kekec, sem ta kekec, pa res se odnašal kot ta kekec. Skus tam zgubil stvari, pa drgač 1,90 m možakar, ono sposoben, varnostnik. Rekl, dej, lepo, hecem, pa dej, drgač začni sam se odgovarjati. Drgač boš, jaz sem tak kloša, tak haudra, veš, da boš res po haudre. Tukaj, plus, zato sem prej to za žensko menil, vlogo imate veliko, ne morate biti pa krive zdaj za nekaj. Jaz rad rečem, da ni nihče kriv za nič, ampak vidite, smo pa odgovorni. Jaz, če bom zdaj delal gluposti, mislim, bom za to odgovarjal. Včeraj sem v šentjurski šoli, en razred so bili resnično mladi nevzdržni. Dve skupine, fantastične, ono, kot doma. V eni skupini pa tri je taki, da sem prav rekel danes, da vidim, če bi kjer klico, zato ker sem jih kar precej ostro prijal verbalno. Se neko les ne moram pustiti, da se te obnaša, ko res, koliko se obnaša. Tako da, vsak odgovarja za svoje stvari. Vidite, če pa jaz, ja, taka ženska, tak to pa, na dolgi rok ne omogoča platforme za učenje. Ne? Je pa avtomatsko to, da sploh, vidite, v familiji doma največ pride preskuse, to imamo vsi mi test. Jaz, plus ste opazili, da ko so ženske srečne, takrat smo srečni vsi. Ko je ženska zadovoljna, mirna sreča, vsi se. Ko je ženska napeta, nervozna, živčna, izkoriščena, takrat prijatelj moj begaj. Begaj, kukr tam, nekaj gremo pesem, kakor te noge, kukr te nesemo. Ne. To lahko vidite, da ženske veliko globe doživljajo ta čustva napravo moški, na poroki, vi ste že na kakvi poroki, na kakvim pogrebu, kdo pada v nezavest ponovati? Jaz nisem več enega, da bi en dec pa v nezavest, nisem tega še videl. Pa tudi mogoče je kak, ampak nisem še videl. Videl sem pa že veliko žensk. Zakaj? Ker veliko globlje doživljate čustva, žalost, jezo, bes. Veliko globlje od nas. Celo do 9-krat globlje pravi en izpis. In sreča tudi veliko globlje. Zakaj to govorim? Ker je važno, da probamo tudi našim dragim mamam, sestram, ženam, razumeli, da imajo veliko močnejše emocije. Veliko večjo potrebo po varnosti večinoma. Jaz odkar malo bolj vem, kako doma tudi delati z mamom, sestro, z babico pred leti. One so veliko bolj zdrave, tudi veliko bolj mirne. Nekaj, kar moškim odsvetujem, ne preveč v ženskem problemih svoje govori. V smislu tega, da je vsak dan, ja, tam sem naprevaril, tam je niso plačal, tam so neke knjige ukradil, tam so. Ker že tak, ko sem prašal mamo, kaj delaš, ko prišel v vinograd velikrat? Je rekla gruntam. Znate izraz gruntam. Zdaj, ko jim kaj zgruntaš, je prav neč sam gruntam. Ja, ko zgruntaš? Prav kar neč gruntam. Že tako ma skrbi polovica namištenih včasih. Potem pa še jaz povem, kako me tam, ne vem, kako smo tam na radar dobili, pa kak... Bo pa drug... Pogovor bo super, drug dan je pa vidim, bo pa zelena, bleda. Vsi kaj spala, nisem neč, kuk neč, ja pa si... Ta pošta pa rešla pa. Zato sem se naučil, da ne delam več tega doma. Jaz probleme rešujem sprot, ko se zalomi, grem tudi jaz, se razume, obvezno imeti ljudi, ki so močnejši od tebe, ne, ne tako, ampak močnejši karakterno, to vsak od nas radi. Jaz, če ne bi taki ljudi imel, bi še dan danes bil, menil sem, kjer sem vsega Boga počel, poker igral poklicno, 10 let praktično. In je zato, ja, važno tudi, vidite tukaj, da ena sploh največjih pasti v partnerskih zvezah, povejte vi, kaj ste vi upazili, ena največjih pasti. Po mojem mišljenju je to, da dva probata drug drugega uživati. Zdaj, zdaj bo ona mene razumela, poslušala, upoštevala, tolerirala, motivirala, spodbojala. Kaka je večinoma realnost? To se dogaja prve pol leta. Takrat, ko si tudi malo prekrit za mihurčko romantičnih komedij. Drugače je tlih kontra. Je tako. Priješ domov, treba energijo vlagati. Zato nekaj res priporočam vsem. Kdaj se zbujate zjutraj? Pa kdaj hodite spati? Tako osebna stvar, ampak te videli, zakaj to vprašam. Človek rabi energije veliko za sploh v odnosih. Rabiš veliko energije.
Ja, tako, ne moreš, zdaj, če samo se, ne, spiš, pa pol šihta, 8 ur priješ, pa domov nekaj poješ, to ne da človeku veliko energije. To ti več energije vzame, kot pa da. Smo že večina nas v letih, ko hrana, ki jo pojemo, nam več energije vzame, kot pa da. Ker je prebava, je slaba. Pol služba tudi veliko več, mar si tjera vzame, kot pa da. Kje pa pol zdaj dobiti to energijo? Moj prijatelj, zanimivo je, več kot prvšeno predavanja, pa je spal na zadnjem klopu. Pa nisem več bil jezen, zato ker vedel sem, zakaj spi. Nočne službe imel, turno se doma, se do nejako obnavljal, baj to gredil, pa še on iz vezi bil z gospoda. Na novo nekaj začel. Pa oba sta oba poznam, super človek oba. Nista nikakor se mora ujeti. Pa mi, pa ni nekako, pa če, oba super človeka. Zakaj? Ker ko sta skupaj prišla sta, on je mislil, da bo, ono pesem poznate, da spočijem se na tvoji. Da bo lepo nočno delo, pa prišla k njegu, pa spal pri njej. Ona pa kaj dela na zavarovalnici, tam ona na papiri, ko prišla z njim skupaj, da bo lepo, ne, da bo tam malo pogovarjala se veliko, pa hodila na parke. Praš, da njega pa ni pa nima sape za to. Zato, najbolj zihar varianta je v idealnih okoliščinah, da res tudi v odnos, ko se gre, da se proba dajati. Zdaj sem pa nekaj vprašal, dobrota sirota ali ni? Tudi to, naslov smo dali malo. Ok, vi pravite, da je? Jaz mi rekel, da ni, zdaj se lahko argumentiramo. Hvala vam primer. Jaz sem že kot študent zelo velik se pravi denarja od staršev. Kam sem ta denar dajal? Ne glih za humanitarno organizacijo, pa za Pedro Peko na Madagaskar, ampak sem dajal ta denar za pa skadiš en špinek in si malo zadet, pa kaj. Poznate pesem. Ali pa smo na športne stave igrali gluposti. Se pravi, starši so mi dajali, ampak na naiven način. Poj primer, poznam primere prijatelj moje iz Sevnice, je najbolj čudno darilo se dobil iz njegovih rok. En dan sem v celju živel v najemniškem stanovanju, prišel k meni obisk, pa mi štrik za 20 prinesel. Pogledam čez kukavlo, pa vidim njegova glava, pa štrik, da je bo štrik, prav zavezam. Pa sem vprašal, kaj ti s tem delaš tukaj, in rekel, rad bi ti dal to, ker jaz ga več ne nucam. Se je hvatil obesiti, ker je ženost ena strašna čudna okoliščina. Kodem? Poanta, on je njo več kot 2 meseca vozil okrog, ona ga je varala vsem na očeh. On je povozil celo okrog po gostilnah, pa je rekla mu, da bo nekje do konca leta nehala tudi ne varati. Jaz sem nekaj let ne bi blesal. Dej, spet razumeš, ne bi punca napakov, če to odpustiš vsaka čas svetec. Ampak ne bi pa bodak, zato ker se ne boš preprosto, se ne boš znova. In je zanimivo, otrok njun je imel ves čas težave z astmo, ki je bila, ko sta skupaj živela. Posta se je razšla, nikakor ni šlo, da bi ostala skupaj. Punco sem srečal v šoli, ker sem delal, par dni zatem, ko sta šla na razen, je vse simptome astme izgubila. To moraš verjeti. Je tudi on rekel, nisem mogel verjeti, zdaj pri njemu živi, mama je na živcih malo bolana, on pa ni znal z njo delati. Tako da, je važno tukaj to, da vemo, da so vas zveze temperana bomba. Ma vsak od nas verjetno s tem izkušnja. Zato ekstra priporočam preučevati znanje o odnosih. Kje nam lahko to pride prav? Verjetno poznate tudi kakaj ljudi, ali res starejše ljudi, ne vem, pride vnučke na obisk, pa rečejo, o, ste le prišli, mamo obiskati, ste le prišli, a, mamo obiskati. Večino pridejo kaj, za nov let, za Božička, za Miklavža, za Zajčka, za god, za rojsten dan, 6krat na leto. Zakaj takrat pridejo? Nekaj dobijo. Vidite, če pa mama, na primer, da ima pa mama veliko znanja, veliko zgodb, zanimiv, da je sama pa sebi mirna, da je dojela tudi kaj narobe dela recimo v življenju, ne pa da tam, poznate zraz, da ne rečem prevrdo tercijalka, nekdo, ki stalno, zdaj bliža, tega narod ne posluša rad. Malo gredo sem rekel, ampak poanta, se pravi, če pa vidite, kamorkoli tudi ko pridem, ali je to doma, ali je to kjerkoli, zato reka, čakaj, kaj govoriš o tem, če nisi poročen, zato ker predobro vem iz lastne prakse. Kaj pomeni nezdrava zveza? Bil sem v vsaj eni taki zvezi. In vem, da sem sam delal napake. Je bilo pa zanimljeno na začetku, ko sem poslušal lekcijo o znanju, nisem mogel več kot 15 sekund poslušati predavanje. Ker za razliko od ostalih predavanj, kjer so predavatelji, ne, dal sem pri primer, eni nam drug spol pokažejo, eni nam drug narod pokažejo, eni nam drugo religijo pokažejo. Je rekel ta, ej, ti imaš, no rekel napake, ampak rekel, imaš rezerve. Vigneš na višji nivo to, kar počneš. Dobrota sirota, spoko partnerstvo, kje? Če je moški postal oster, ne hladen, nedostopen, nezainteresiran, je znak, da ni dovolj zdrave
distanca v odnosih. Ni dovolj zdrava distanca. Distanca manj mora biti. Ne distanca to. Vidite, naprimer, če ste se dva preveč familiarnost. Moj kolega celo svetuje, on je znam, psiholog pa predavatelj po svetu. On pravi, ni fajn, da vidite preveč kot noga drug drugega. Se pravi, gor. Je dobro, da je to, da ni preveč tega. Danes smo čas, ono gor se tušira, on pa znam na WC-ju sjeri. To ni glih zdravo za ne? Zato nekako nekaj taki važne zadeve. Pol, če je preveč, to je sicer osebno področje, če je preveč spolnosti od nas, automatsko moški izgubi spoštovanje. Sploh to, če se v mladih letih še dogaja, na začetku zveze, moški izgubi spoštovanje. Kolegica je, tle sta v celju, sta doma, ko je prišel prvič do nje na eni fešti, malo uajhan, nista ba še par takrat. Mu je rekla, ej Matej, obrni se pa pet stran, prosim. Tako kulturno mi gre. Ne zdaj, da tuj, kako si pet, kulturno, Matej, pet stran, prosim, da si pijan. Njem je bil fejst naroden, 2-3 tedne, ne, se je zagibil v študentskem domu, kjer sta živela skupaj, medicinska, normalna. Pok je pa videla ona, da je dugo svojo lekcijo, da je dojel, da ne sme tako do nje se obnaša. Je šla do njega s podobnimi keksi, kot so tukale, in je rekla, že takrat mi je jasno, da bo to moj mož vreči. In je rekla, če hoče imeti vredni moža, moram ga lepo zgajati. Če bi sam, končno eden si me opazil v tej množici študentko v Ljubljani, bi bilo kaj, en mesec bi bilo, ono pesem poznate. Amboj, poznate pesem. Bi bilo je lepo lahko veselo, pol po dveh mesecih pa on bi sicer bil, ne, fajn, on možno puncano, ona bi bila pa sesuta. Tako ima pa nevrjetno, mislim, znam ga dohter, jaz sem reprezentant je bil v fuzbolu slovenski, malo v fuzbolu. Tako da, vzgajati, zato rekli, čaki malo, to ne je lahko tam, kaj pa jaz zdaj, ko smo v drugi situaciji. Distanco zdravo hranjati. To pomeni, vidite, če res, evo, zdaj moja mama vam srce operirala. Ko je bila v bolnici 3-4 dni, čist drugačen odnos imaš tudi ne, do mame in do oče, do žene, kakor pa, če smatraš za samo umevno, da je pač ona doma, ta je v meri skuhano, spucano. Zato tukaj, ne preveč družice, pa ne premalj se družiti skupaj. Zdaj, če smo non stavite na dopustu, največ špetira na dopustu ponovno, s to frazo. Eda, zakaj? Non stop skupaj. Ne? Ko je kjer v bolnici, se imamo nevredno radi, kako se vidimo, ne, kako smo. Ne pravim, da bom zdaj po bolnicah, pa ne, v eno domu, eno pa v bolnici, ampak ne preveč se družiti. Ne preveč, tako bih probil. Pa ena zelo važna stvari, cilj imeti v življenju, kar se tiče tudi partnerstva. Če ni dobenega cilja, bi kaj delal ves čas? Ali bi jedli, ali bi se čohal drug drugega ves čas, ali bi spal. In ko je človek sam nezadovoljen brez cilja, sploh on, ko je zraven, naj bi trpi pa malo. Zdaj dobro tukaj tam, to zadevo med na razdelamo. Potem še ena slaba, en znak par, se pravi, toksičnih odnosov je, da ne jeste skupaj. Jeste skupaj doma hrano, tudi z otroki. Pa naj se oče že takoj zagnal alarm, ko sem jaz začel hrano nositi. Prvi, jaz imam še dva, se pravi, najša, brata, sestra. Ko sem začel nositi hrano v sobo, je takoj oče rekel, to ni v redu. Plus, mama mu je kontrirala, a je dobro, da je priča otrok, žene kontrirala to tako, ali pa kontra, ali pa oče kontrirala mama, žene. Tega ne bi smel delati. Vete, kjer je bolezna skolioza, ste slišali za to. Hrbtenica, se pravi, tako pije na levo, desno. No, če otroka vleče, naprimer, učitelji v levo stran, starši v drugo stran, pol ne vem, še kdo v tretjo stran, znamet, na to temo predavam, tle sem predal vašem, tle malo naprej koronarnem društvu, ali jih tle smo nisli bili v tej soci, pred leti, in na hiši sadržav, zelo, zelo, zelo povezano z otom. Tako da, ja, kaj še, če se pravi mene ignorira, ti nekaj govoriš, pa on si misli, da tega, ni to prav. Poslušaj drug drugega, poslušaj. Kjem poslušaj, če bo cel dan govori, če tam ono 3-4 ure non-stop govori nekaj. Zdaj bo to vidite prijatelje imeti. A vete, ko so šteli koliko besed, spet niso vse ženske enake, da bom jasno tukaj že, ampak ko so šteli koliko besed približno na dan izgovorijo moški, pa koliko ženske. Vete, kako so bi ugotovitve? Ženske malo
Mali je taka nežna, ampak ja. Moški 3000 cirka, ženske 21000. Zdaj si pa zamislite, malo se kjer od vas delo tle v kakih proizvodnji, ali pa ne, za blagajno. Kjer, koliko tam govoriš 8 ur? Mogoče, ne vem, 1000 besed. Ura 4-5 priješ domov, na lagerju ostane koliko besed? 20000 besed. Prijatec, jaz sem včeraj imel 5-6 prodavanj pa 400 km prevoženi. Ko sem se domov pelil, telefon skozi zvonil, nisem prišel se oglasil. Zdaj bi prišel domov, ne, pa doma, ženo, pa ne, 10000 besed. To je na dolgi rok skor sigurno sleko prešpitel. Razen, če imam res rad človeka, pa da si. Drugače pa tudi človek ne zmore tega. Zato je zelo važno, moški, ki ženske svoje kritizirate, ker so na telefonih, s tem sami se jamo kopljate. Hvala Bogu, da tam, da zdaj spet, če tam telefonira, ne rečem, z ljubčkom govori, mogoče je res bolje, da ne tega ne dela, ampak hvala Bogu, da govori, ker pa ne bo take potrebe, ko bo, ne, ne bo, ne bo. Tudi vidite moški, ko ste skupaj za ženami, a je lahko poslušati, ko vam kakve stvari govori, ko mogoče vas niti tukaj ne zanimajo, kak je občutek, poslušaš? Koliko ne prodavamo skoraj malo učke, ker dole, leta skoraj malo, ker malo dole se je pa. Tako da, ali imate vi kaj druga za dodati? Se vam zdijo te stvari sploh smiselne? Bote rekli, to ni realno. Ladi je rekel tako, da ne vidiš velikot na terenu tega v praksi. Ne vidiš velikot. Pogledaj, da je še en primer dal. Če moški drugi ženski govori, to ni dobro. Če samo nekam pogleda, ni še problem. Če začne pa drugi govoriti, je pa to že alarm, da je ima že, v? V glavi. Reče samo na učkah, tam je še ok. Če je pa že v glavi, to je pa znak, da je že malo. Ne. Zdaj pa ne bom s tem, kjer ga potunkal, nekam. Ampak to. Tako da, te stvari so v knjigi Ženske, moški, več takih primerov pisanih, praktičnih, življenjskih. Ne. Tako da, to potem še kakšen simptom. To, da imamo potrebo po hrani, neverjetno bolj, kako smo skupaj. Zdaj nas tako pogosto, sploh ko smo pod stresom, zato tudi vam mogoče to dogaja, ne? Takrat te vleče do hladilnika in vi kar noter gledaš v hladilnik, pa sam ne, nekaj moraš cepati. Da se pomeriš, otopiš. Ok. Ampak od kje nam ta navada, da hrana vse težave na svetu rešuje? Večina vas ste starši, verjetno. Kaj prva misel starši, ko otroci zajočejo? Jes popit, ja tako. Ne, ampak, a je vedno lačen? To ni, ne, ni. Jaz predavam že v tem 10 let, 12 let, pa ko je res, ko sem daj tako izčrpan stres, prva navad, prva misel mi je medicinska, pa vidim, ni to. Poanta je, da se smatra. Pol včasih otrok joče zato, ker se starša pričkata, se tako je otrok to čuti. Včasih joče zato, ker ima plenice polne. Zato je dobro, vidite, to vlogo v čustvu res dobro poznati. In tukaj bi dal ta primer, da sploh ženske praviloma še težje čustva svoje kontrolirajo. Veliko, veliko težje. To ne bi bilo moškim lažje. Veliko, veliko lažje. Danes tega ne vidiš veliko v praksi. Zakaj? Zato, ker popravite me, če se motim glede česar koli, sploh moški smo taki, da ali smo polno razumski, ali si pa ono, ali pa ne moreš, ali si pa zanikamo. Reče se temu drugače, ali smo na razumu, ali pa na sentimentu. Sent pomeni kaj po italijansko ali pa latinsko? Senti so čutila, so jezik. Ment je pa, so pa neki naši strahovi, mentala, bi tem rekel, nekako, um. In vidite, da se pravi, primer, točno vidiš v pogovorih, da si polno razumski, ko pa govoriš z simpatijo svojo, pa ne, zdaj smo se to že malo miri na to končno življenje, takrat pa prav tak, tako mi, ki poveš, kot je strah, ali pa sploh, če si, ne vem, če si pod vplivom kakih substanc, takrat pa sploh razum ne dela. Zato bi tukaj sploh priporočal, ženske, znate prepoznati, ko je ali sin, ali mož, ali oče, ko je preprosto ali na ego trenutno, ali pa ko je zelo vznemirjen. Znate prepoznati to? Takrat niti podraznil, kako takrat z njim komunicira. Lahko vam je resničen primer povem. Je v filmu Sudba človeka, če je kdo videl, in ruski film je, prišel mož domov, bil je na medso neko fantušno in je so neki pil, ona je pa glih učila hoditi hčerko. Pa tako, ne, pa punca se uči hoditi, ona je za roke drži, prije pa mužatr domov pa tudi, ne, tako lahko.
To pa oba v kadru pokaže, kako prime enega pa drugega, malo je smešno zavideti. Pa pa njega lepo do posle pere, pa mu reče, le tukaj imaš se pravi postelja, pa zid, ob zid se vlež, da ne boš iz posle padel. Pa se nisem pa ne bo zjeval, da on bo takole, ona bo pa se postregla. Da. Pa hočem že ugasniti, počakam še par minut, naslednje jutro se zbudi, ona mu skuha čaj, juhco, pa mu ga tako res lepo postreže, sem se pa ne bo zjeval, da se pravi, on bo ona skorišče, zato ona bo pa takle. Pa že res hočem drugič ugasniti, počakam še par sekund, on že gre do vrat, da bo šel ven, ona mu pa reče, ej, Andrej, dej, tudi ga Andrej, dej še počakšena. Prija tam do njega, pogleda ga gore, ono glavo večje od nje, da prima na kravatic, reče, samo enkrat pa reče tole, kar se mi redu učije, samo enkrat. Jasno? Tako še, posedla. In niste imela nikoli več problemov s tem. Ampak ona je bila zelo pametna, če bi to naredila prejšnji dan, bi bil kakšen rezultat? Bi bil, na, mislim, v najdobrem primeru. To je zelo pametna ženska. Se pravi, poznala je, da ni zala časa za kakve take stvari. Vedela pa, če ne bo takrat meje postavila, na dolgi rok. In večina, verjamem, da 90% še več ljudi je, mislim, redki, da so res psihično face-test načeti. Preprosto drugače ne znamo se primerno okoliščino obnašati. Zato verjamem, da bi vsak od nas psiholog mogel postati. Ne nekdo, ki zdaj pozna letnice, nima veze letnice, pusti, to so detalje. Ampak kako s takim človekom, kako s takim, kako s tako gospod, kako točno vedeti, kako s kom dela. Da je lahko imamo drug drugega, ne. To pa zahteva, ne, vlaganje, energijo, energija časa in še časa. Tako da, to, potem kaj še, skrivata drug drugem razne stvari, skrivalnice. Vete, kaj je zanimljivo, da sploh dva, ko sta skupaj, partnerja, praviloma poznate intuicijo, ne, ko ti noter nekdo nekaj govori, ali ko kako narediš bedarijo, ti vest malo trka, alo, alo, nekaj fiksel. Enkrat sem tudi pri vas pobral žalcev na avtoštopu, nekogu. Pa zelo rad sem točen, ne vidim rad, da ne bo zamuje, zato ker kaj je to znak česa zamujenja? Nespoštovanje. Nespoštovanje, ne. Bolj kot nespo, nespoštovanje. In dva je, enega sem že v avto, pa sma so me vprašali, a še kjer ga čakam, vse ko je en, če pridem, 15 čas, ura je bila 15 čas, pa 3 sekunde. Jaz sem avto, točno se pravno ure zgledal, avto žgal, pa so me tako čudni, ne, tam v avto že gledal, nekaj ne čakaš enega. Jaz sem pa čutil v srcu, res ono tak gnil občutek, v smislu, počakaj, sem normalno, mora zdaj iti. In sem se odpelil, strašno jasno občutek, da počakaj, kaj s tabo, ne moreš, če si se človekom zmenil. Ampak rekel sem, da tudi avion ne čaka, tudi jaz ne bom čakal prevoziti. Ego človeka dela močno, to je znak ega bil. In poanta v tem, da ti notri skus govori nekaj intuicija. In sploh dva, ki sta, se pravi partnerja, sta še močnej povezana. Se pravi, jaz, če partner so svojo varam, bo ona to še 100% jasno dobila od iznotri obvestilo. Zdaj, od kjerega koli kukrkoli to rečete, ne, bo dobila obvestilo. Zdaj, če tega ne želi slišati, če hoče samo se plaže, bo proba to zatirati, lahko zboli, fejs boli. Psihično lahko se lahko človek zbudi. Zato znak odnosa toksičnega ne vstopati v zveze z ljudmi, ki poznate ono pesem Uzmi sve, šta ti život pruža, danes si cvijet, sutra uvela ruža. Spet pesem zelo lepa, ampak jaz z nekom, ki živi sem pristaš tega, da imamo se fajno, spet ne na račun drugih nikoli. Ampak, da pa zdaj nekdo, poznate, rek, šta se gde si niže od niža, od niša ostane, ne, niže od, ne, spravo, kar se zgodi na koranskem plesu, na službni zabavi za nov let, ostane tam, jaz nisem pristaš tega. In zato to rad sploh osebne odnose. Za mene so intimni odnose, ne odnos, kjer dva spita skupaj, kjer dva srca drug drugim odpeljata. Zgodi ne z nekom, ki je načelni človek, se pravi, ali ki je znotraj neke kulture, tradicije, ali pa da vidiš doma, da ima veliko, veliko srce. Če pa neki tam na hiter, tam pa ne boš videl mene zraven. Zato, ker preprosto ni potrebe, da je še kakve operacije delam na srcu, ker je 21 več iz vas. Ponovim, da sem zaprl srce, nisem ga zaprl, ampak sem tudi razum vklopil, končno tam nekje 25 let. Zato verjamem, dobrota ni sirota, ampak dobrota pa razum. To je majka. Če pa sam dobrota, brez razuma, ne tega delati. To vas bo narod, vas bo požrl. Marsikaj od vas je. Naprimer, če moški sam za žensko živel, ali pa obratno, to, ta prijatelj se pa tu besi, sam za žensko živel, sam za žensko. Kaj večinoma človek naredi?
Jaz sem imel par ljudi, ki so moje lekcije poslušali, pa so me nezdravo oboževali, prav občudovali kot ono. In to ni zdravo, to ne smeš človeku delati. Odkaj to v človeku gradi spet? Ponos, trezir človek do ljudi, ki se tako našajo. Zato, isti primer, ne nikoli samo za otroke živeti, draga ekipa. Čudno se sliši, ampak ne tega delati. Zato, ker bote skor 100% sleku preta iztrpeli. Skor 100%. Ampak otroke radi imeti, probati jih ojačati, okrepiti, ne gre v svet, ne pa zdaj samo za njih. Kaj se kaj zgodi, vidite? Se kaj zgodi neprijetno, kaj človek lahko živci zboli. Predavam na večini šentov, povzar slovenskih, zelo dobri ljudje, doktori, magistri nekateri. Ampak so doživeli neko ali službo zgodili, ali pa in niso mogli preko tega iti. Ne vsi, ampak nekateri. Tako da, jaz sem imel cilj samo za šport živeti, hodil sem na prvo gimnazijo v Celju, pa sem tako zbral, da sem na Kahli pa na Rački bil 3 mesece. Prej pa samo šport. In sem dojel po 2 letih še, da sem narobe na cilj zastavljen. Zdaj, kako narobe, šport je dober cilj. Zakaj ne more biti najboljši cilj življenjski šport? Ker ko je človek zboli, brez tega ostaneš in lahko človek se zadrugira ali pa naredi. Zato imeti važen cilj v družini. Poznate izraz ljubezenski trikotnik? Jaz sem navijač ljubezenskih trikotnikov. Ne zdaj, da smo mi dva pa tam še ena iz, ne vem, iz Hrvaške, ampak da imamo nekaj, kar ne povezuje. Se pravi, najboljši skupni cilj. Delati nekaj za narod pametnega, voditi društvo skupaj, pomagati otrokom. Poznate serijo Seventh Heaven, sedmo nebesa je bilo na televiziji včasih. No, tak zakon, kot so ga oni imeli, to velja za najvišji nivo zakona. Zato zakon, kjer delate skupaj nekaj za svet. Mož, žena. Ker vidite, z leti pravilno, ono, zdaj, ono, spac, ono, manj človek se naveli čas, jest skupaj tudi, zgubi okus hrana. Je pa treba pa, ne, treba pa še vsem fajn se imeti. Poznate izraz kriza identitete? Verjetno ste že slišali. Kriza identitete. To se velikrat ljudem zgodi, ki mi smo, ali pa nimamo cilja zdravega življenja. Pa nek na pol poti si, hvala zdaj, kdo sem jaz kaj tukaj delal. Zato je važno tukaj nekaj dodati. Ta še ena zgodba, malo za hec, malo za res, povem, da imam preveč filozofije. Je... En možak, ki je prišel domov, sred noči, jezen. Ko je zdaj, jaz na mizo, jaz na mizo. Ona pravi, pa dej, ne moš tak na glas, ne, če otrok spijo zdaj. Ko je zdaj, otrok spijo, jaz glava familije, jaz na mizo. Ona je imela pa en tako valerček mali v roki. Ne, in je rekla, neč, vidim, da drugače ne bo šlo, to za hec govorim. Ne, to. Sicer to ne rad govorim, ker ne veš nikoli, če je res bilo, mogoče, kaj je ta zba familije, ampak kot zgodbica, podaja. In ga s tem valerčkom čist narahljal, ne preveč, da ne bi kaj počil, pa ne premalj, da ne bi zagrabil. Ne, in se vleže lepo po tleh, pod mizo. Pride pa sosed na naslednji dan obisk, ne, po mleku, ob 7. zjutraj, pa vidi, ne, Joško ne, leži pod mizo, pa vpraša ženo, ti za ko pa danes Jože tle pod mizo spal, pa pride žena iz sobe, pravi, veš, naš Jože je pa glava naše familije. In včeraj je prišel pozno domov in je odločil se, da bo pod mizo spal, pa se mu na hitro lepo poslala, tako da ti govor, da ga ne bo zbudil. Kdo je glava familije? Zato, če moško vprašaš, če religijo vprašaš, kaj religija uči? Da je moški predstavnik koga? Boga. Boga, je tak? Moš vladar. Ne, moš vladar. Jaz tu, se pravi, razne patrijar, razne menihe, se pravi, iz islama, iz vajšnavizma, iz krščanstva, poznam. Prvo malo stvari dojeti globoko. In kako se to religija tudi ponekod razlaga, da je moški, se pravi, glava družine? Ali pa da je moški vodi? Se pravi, da on preprosto sedi, zdaj pa nogavice dol, no, se pravi, sezut, lepo noge oprat, skuhat, da je na tak način vodi. Ne na tak način. Na drug način smatra religija, kaj pomeni, da je moški vodi. Na kak način? Na kak način? Če želim jaz, da bo ona mene poslušala, moram jaz najprej vam poslušati. Če želim, da boste vi mene spoštovali, moram jaz najprej vas spoštovati. Da bo ona mene služila, to je še taka beseda, ona služila, moram jaz najprej služiti. Ne njen ego, ali pa otrokov ego, ampak služiti, kakor je prav. Tudi, če bi probal, ne vem, evo, politiki služijo pred volitvami kaj? Ego ali osebnost človeka? Ne? Praviloma, ono, ego pa Jurčka postaviti, pa ne, to ni dobro praviloma za ljudi. Ampak to delajo zato, da je posebni koristi. Zato je pa zelo važna stvar od nas, da znamo res delovati, kot je dobro drug za drugega. Ne samo, če otrokom ego služiš, pa jezik njihov, imaš lahko bolan do otroka pri 7 letih, 8, pa še prej. Tako ne?
sem danes par teh stvari imel opisanih, nismo šli čist po skalci, ampak smo vse nekako opisali. Zdaj pa, če imate kaj za komentirati, dodati, karkoli, sem par tem probam malo povezati skupaj, lahko prosto dodate, vprašate, kritizirate, karkoli. Če bi to vse tako funkcionira, pa bi to že sprepanje. Bi bilo, je tak? To bi bilo dokce. A, bi bilo dokce, pravite. A, zaradi tega pa se radi malo zraveno. Ne, ne vem, ali pa ne nas potem, ko sem boste rekel, če sem prav razumel, da bi pač šta šlo, ko biti psiholog, ne? Vete, kaj psiha pomeni, po grško. Psiha pomeni duša, ali pa po domače, da vsak sam ga sebe razume. Vidite, jaz, če sam ga sebe, otroke rad vprašam že v šolah, kaj mislite, otroke so zgodno trijado, se pravi 7, 8, 9, a otroci, a starši vaši razumejo sam ga sebe? Ne. Seko, no, koliko bojo pol vas razumeti, če sam ga sebe večino ne razume? Spet tišino. Se pravi, kdo ne bi probil nas razumeti? Ja, mi. E, mi. Ker vidiš, če sam ga sebe razumeš, naprimer, če sam ga sebe, jaz evo, prvih parih letih, ne vem, štenski let, nisem imel pojma, kaj bi spohrat, in takoj, ki je bilo malo stresa, sem začel joint tvrkati. Ali pa smo šli s kolegi ven, ali pa stave špile. Dan danes lažje razumem sebe, se pravi, primer, ko sem jezni, vem, da je ali rabim počiti, ali imam pričakovanja prevelika. Pol, na primer, ko, evo, nisem, se rekel, nisem poročen, ko je hrepenene po ženski čak, nisem ono stroj, nisem menih rojen, veš, da je pravilno sploh moški, kaj je v ženske, naravno, kaj ti je, zakaj se hitro spomniš, ali ženske družbe, ali pa, kjer, kaj sploh moški smata dvo pri ženski dugo? Nekako, da se bo spočil. Seks ni tako varno, ni tako varno stvar. Predvsem, da se spočiliš. Zapravo, vem, odkar dajem več fokusa na to, da ko sem, to sem se od njih naučil, pa se učim od njih. Da, ko, zapravo, več počitka velik, regeneracije velik, skrbeti za nekoga. Moški naravno želi skrbeti za žensko. In za pametne ženske ima da to občuti. Danes imamo primere kontra v družbi, kjer drug drugim dokazujemo, da smo, ne, krpej, bom se že znal, to je naroben pristop. Če dobi občutek moški, sin, fan, da ga rad, vlada me resničen primer, ne bo moški mogel kar tako, pa vidi se sploh, zelo sposobni se prav moški tukaj to. Resnična zgodba od enega pedagoga, probajte se v to kožo postaviti kot fant, recimo v teh letih. Zakaj malo več o tem govorim? Ker danes verjamo, da nas je družba izrazito zavedla sploh na podlagi te dinamike moški ženska. Spet bilo je veliki stoišče, včasih se razume, na žalost. Imamo zdaj pa skrajna gibanja, vidite, feminizem ne zdravi skrajnost. Šovinizem je skrajnost. Mi smo pred nacionalizem, zdaj imamo vidite celo spoli že med sabo, to je čisto čist nepotrebno. Hvala Bogu, me pa več prvi ženska, ko se imeli včasih. Primer je takšen, da fant je užalil mamo. Mama zelo pametna, se pravi njegova mama, pri 12 letih. Ona ni tako njemu direkt ga prijela, koliko se pa ti z mamo pogovarjaš, kaj se pa tu greš, če imate sinove, kot mame vam odsvetujem sinove direktno kaznovati samo. Ker če se bo že sin upognil, se bo upognil zato, ker ja, mama me hrani, pa me vozi na gasilske, na trening, bolj, da sem jaz z njo v dobrih odnosih. Po pa, ko bo znal odrasti, zna postati pa celo ostre, tako in tako osebe. No in ona reče to, mama, njega moža pokliče, pride mož do njega, in rekel, prva misel mi je bila, da ga ono, primem, pa da ga, ona pa da, ne, kazna. In rekel, vedel sem pa, da če to naredim, da to pa nima nobenega smisla. In on je iz pravoslavne kulture, znan pedagog gruzijski. In rekel, šel sem v sobo mojo, pol ure sem v tej sobi študiral, pa narediti, ker drugače bom naredil bedarijo. Zelo važna stvar, vidite, tudi sploh, to je sploh v partnerski zvezi. Ko res emocije začne delati, takrat peči za laufi se gor, kva imate tle blisna, kva imate hum, kva, ali pa čez nekam se za laufi za šprinti, sam peči ven iz bajka. Ne, ali pa pod tuša, pa v reko nekam, sam to naredi. Ne. Pa nekaj še to vedite, da jaz sem to sam sebe, bom končal zgodbo, pa sebe predvsem pred leti, na način sem se že naučil proces čusti delati. Predem sem šel v zvezo, zadnje, pred 5-4 leti. Ampak, ko sta moški ženski, ko sta dva skupi moški ženski, ko sta take dve temperamentne osebe, pa če avtomatsko, če ni moški, saj manj na tem treniram psihologiji, ali pa samo obladovanje, lahko tako rečem, pogoriš na celi čar. Jaz sem pogoril, pa sem mislil, da sem že pripravljen praktično ono, na karkoli. Sem
pogovoru. Lahko, mislim, sem dolžil to direktno povedal. No in je skužil, kaj moram narediti, po pol urca. Je rekel, šel sem do sina, sem ga prašal, ej, a bi šel ti tjena sprehod z mano, gremo v naravo. Tudi vidite, konflikte reševati, ne tam nekje zelo zvečer, pa nervozni, količine te prave, hrana, najmemo hrane zraven. In hodi ta pol ure, ves čas je bil tih oče, je sin že upazil, pa je oče tiho. Tudi, vidite, znat z molkom poučevati. Zapravo, če je partner tudi na nekoga, ne vem, če je nesramen, je prav, da si malo bil tih. Ne, da se trmaš, ampak da si na drug način tih. Malo sem žalostno, ko si tako obnašaš, pa obratno. In bo tudi človek skužil, da nekaj narobe dela. Po pol ure se ustavi in sino reče, sina, rad bi te nekaj vprašal. Nekaj me zanima, prav, jaz, ko sem bil star tukaj ti, 12 let, sem se eno čudovito punco zalogil v šoli. Eno krasno lepotico so šoli. In sem mi obljubil, da če bo moja žena postala nekje nekoč, ne bom dovolil, da bo kdor, ko je z njo gre to delal. In pravi, res ta punca je zdaj moja žena, tvoja mama. Zdaj pa ti, ne vem, če veš, ampak eden je fejst grdo užalil pred kratkim. Do tako mera, da je skoraj zajokala. Zdaj pa veš, jaz sem v enem takim precepu, ne vem točno, kaj narediti. Slišal si, kaj sem obljubil tej osebi, zdaj imam pa dilemo tako precevali. Tako da, mamša, kaj mi svetuješ ti, sine? Kaj bi ti meni priporočil? In sine je bil tih par sekund, ga pogledal pa rekel, ata, prosim te, kazan. Prosim te, kazan. Pri 12 letih. In je rekel, ata, nič ga nisem kaznoval, dal sem mu roko, ubijal sem ga, rekel sem sine, hvala ti lepa. Od zdaj naprej bomo mi na skupi z mamo je podelala, znala tudi za njo, nekaj skrbeti. In nikdar več nobenih težav od 12. leta naprej. Zato, ker prvo, kar je oče nevredna oseba, dober svetac, pedagog, psiholog, plus natančno pozna žensko-moško naravo, ki ne pravim, da je zdaj črno-bela, ne to, ampak pozna. Mi moramo v delu z ljudmi upoštevati spol in naravo človeka. Narava pomeni, eden je bolj trgovc, eden rad uči, razlaga, eden rad vodi, menedžerira. Oboje to upoštevati. Oboje to upoštevati. Tako da ja, dolgcet, vete kak je, sploh, recimo od enega prijatelja, žena je rekla, ko se njega spoznala, ni bo nič posebnega. Danes je pa eden glavnih predavateljev po svetu, ker ga je oblikovala z veliko potrpežljivosti. On pa se razume tudi nej vrača, res, res lepo. Če ženska verjame v moža, če ga cen spoštuje, lahko naredi iz propalice, lahko naredi čudež. Pravi pa, kaj ženska res čuti, da ima poleg sebe, kaj je prva potreba sploh ženske? Večine. Razno redkih onih, ko so bojevnice, ko so tam one političarke, one so drugačne. Takih je 50%. Drugač večina žensk pravi predvsem, poleg sebe stabilne ljudi, varnost. Zato dan danes tukaj ta denar cveti, ker denar je neke vrste bližnice do varnosti. Kar pa vete, da ni to vse samo po sebi. Ne? Je pa dobrodošla zadeva. Predvsem varnost obliki tega, da ima stabilnega človeka. Zapravo, da ko ona, ko ga pipa malo, kot malo lunca dela, da zna dec biti mirno. Se zna malo pohecati, nasmejati, ubijeti jo. Moj kolega reče, da jo zagrabi, ko jo luft dvigne, ko začne noreti, da jo 3 metra dvigne v luft za pol metra, ona z noga malce peta. Sama ta res rada, ne? Če ne bi tega došeč, ne bi tega delal, če ne bi mi zmešil. Zato pa ja, kako ste rekli, rabiš na način super me postati. Kar pa nišče od nas ni. Če pa že cenimo, vidite drug pred drugim, da se trudimo, je pa že to, je že to dost. Je že to dost. Da se vsaj trudimo. Ne? Pa zahteva od koga popolnost, v drugih ne. Pri sebi pa ne zahteva, ampak nekak stremeti. Ajde, dej še boljši, ne tam žalj drugih, ne tako. Vsak dan probati narediti, kaj si naredil danes, kaj bila še boljši, pa ajde, gremo dalje. In ima zmeri nekaj zadelati. Zmeri nekaj zadelati. In dobiš pomoč, pride. Inspiracija, pride, vse pride. Tako da, hvala za ta komentar, ja. Poznati malo te stvari. Tako da, jaz imam čudni komentar, da, ampak verjamem, da bo jasno, da bo probal biti jasno. Jaz sem slišal en stavek, ki pravi, da je duša po naravi vedno opita. Znate, izraz v krščanstvu je izraz blaženost, ne, da je naša narava taka. In mi to vsi iščemo tako v drugačen način. Eni preko drog, eni preko spoh, preko žensk, moških.
Še ta zanimiv primer. Zakaj mi tako, ne, tako strajno iščemo popolno osebo? Večinoma se pravi moški, ženski, žensko, moški. Popolnost, veste tudi zakaj? Ker smo od tega od nekje vajeni pravi nekateri. Od nekje, od kje. Tudi AA malo prej, se pravi malo projekt, ne, tako omenja, vse višnje, ne, tako spoj, kakor pa mu rečeš. No, ker smo nekako tam vajeni, da je nekdo popoln, neverjetno. Ker smo pa mi to malo pozabili, pa zgubili to vezo, to iščemo pa drug drugim. Imamo pa vsi mi, jaz sem po svoje prestreljen, čeprav sem prestreljen, se pravi, imam napake svoje luknje, travme, strahove. In ne morem to dati nekomu, kakor on od mene rabi. Lahko smo pa skupaj dobra sopotnika pri tem, da smo si pa pomoč pri tem, da spoznamo, kdo smo, kaj smo pa kaj tudi počnemo. In je zato najrajši v društvu, kot je vaš podobnih predavanj, kjer so ljudje dobri, iskreni, preprosti, pa za veliki izkušnjami, neprijetni, dobrimi zaključki, odprti za marsikaj, plus z zdravo ponižnostjo. Tudi to biti termin, ki je treba razumeti prav, kako pomeni ponižno biti. To ne pomeni biti nikako biti. A je gospod Gržan ponižen po vaše ali ni? Pa jaz bi rekel, da kar je. Zato, ker ne govori zaradi svega ega to, kar govorim, pa govori zaradi višjih principov. Da se ne pušča, da se recimo tudi ponekod izkorišča določene zadeve. Je bil Mandela ponižen, pa je zaprl v restu vse do 30 let. Luther King, Mati Tereza, je na mobilu in je rekel, obrasim, kaj tle tukaj, kaj tle mečete stran? Dej, naredite kaj pametne s tem. Vidite, na vides ne spada ponižno, ampak ker je cilj dober, je to zelo zelo ponižna stvar. Zato konkretno v odnosih partnerskih ne biti ponižen sam pred osebo, pred partnerjem. To zna biti nevarno, ker bo človek to izkoriščil. Ampak bod ponižen na višjih nivojih, preskrbljen. Ne bojo pa vedno tega vsi razumeli, sploh na začetku prvih par tednih, prvih par mesecev. Tako da, da bi še kaj dodal, kaj komentiral. To je rekel, to se lepo sliši, to se lepo sliši. Trening. Trening. Ni lepšega, kot odnose probati, plemeniti. Sploh z ljudmi, ki jih imaš rad. Ja, tak, ni lepšega. Objeti ljudi okrog sebe. Moj oče ga rad spije še danes, na primer. Ampak veliko, veliko manj ga včasih. Ko ga vidim, včasih sem ga še tako malo psoril, pa krivil, pa trače dober, dober kot krog. Danes, kadarkoli ga vidim, tako je že prijedem do njega. Maj sem pohecama prijedem do njega, objavnem. Parkrat sem prav testiral. Mamo, isto, sestro, vse. Mi smo imeli te navade celo v življenju, mi smo, ne vem, ne spomnim se, da bi me enkrat kjer ubijal, jaz pa njih, ne. Ker ni bila preprosta kultura, da drugačna. Enkrat sem prav testiral, ko sem prišel domov, se je kot neče, danes pa ne bom. Ajde, danes pa ne bom. Pa prav videl sem, kak je ta. Tak je kar šel, kar proti meni je tak šel, ne, pa ni zaisto, da bi on sam šel, kar ni tudi, ne, vajen bil tega. In je tudi važna stvar. Vsak dan, dotik, vidiš, lada men primer, pride nekdo tudi domov malo napet, nervozen. Če to upaziš, da je slabo vole, namest, da ga tam kak pa si, kaj si pa trmaš se, kaj pozdrav, ko se pride, daj probi zvrat energije, dobrote, zato da narediš korak, pet k njemu. Kak te lepo videti, pa ko objavniš, kušniš, kak te lepo videti. Čeprav vidiš, da je mogoče malo tako napet. To vidite pomeni, da znaš svojimi čustvi delati. Čeprav ta moment, ali je žalost, najezen, da zbereš vsa poznam. Zato sem torej vprašal, kaj zjutraj počnete, se zbudite, ker jaz se zgodi zbujam in probam urca dve, da vlaga do to, da bom čez dan, kaj lahko ljudem dal. Če bi se zbudil, ne vem, osmih, na polštro slinast, pa šel na predavanja, 6 ur v šoli, 2 ure tam društvo pokojnicov, pa tam društvo bolnikov, na dolgi rok, to tam prideš, ne prideš skozi. Kdo je pa kriv ponovati? Pa domači, ja me ne razumete, me ga podpirate. Tako da, krasno, hvala za priložnost. Če bi še kaj dodal, kaj komentira, pustim eno knjigo vam za darilo, sploh to ženska moški. Pa če želi kjer si jo sposoditi, mogoče kako stvar še začuti, da bi vam lahko kaj koristilo. Ker verjamem, da je od vseh znan to najbolj, še najbolj, ima največji potencial posodobiti določene situacije. A bi še kaj dodal za čisti fotofiniš? Ženskice se zapolnila zdaj. A, to je, gledaj. Se zapolnila zdaj. Smo tudi za moške nekaj pozabili omeniti, da se ne, nikoli delati na tem, da se ne vznemiraš na obnašanje ženske. Če ni žleh, če je žleh, je treba reči, ej, čakajmo, ne dobik se. Drugač pa biti ono, kak je vam napisal, kot kamen, kosta, kak je vas. To biti. Kaj bi mu ostalo?
Mislim, trdnih vica vam, da imate srce mehko, ampak ono, da je človek stabilen. Da se lahko za tebe nekak ženska postavlja, pa da ve, da, da je tam, da je tam. Evo, za finiš ena kratka zgodbica, ima za pjecama za res. Še ena. Je. En možakar je bil starjenih stoletje in je rekel, ti čutim, da nekako se bližajo spremembe. In je šel na recepcijo malo vprašati, kam ga bojo usmerili, ko bo čas. In ga vprašajo tam, ti povejte men, kak ste kaj živeli teh stolet. Je prav vse več, ono žleh nisem, ampak čas gre kaj narobe. Pravi, a ste kdaj kaj ukradli slučajno? Prav tam sem en bicikl ukradil ne, pred ljudsko, pa sem poskužil, da ni bil prav. Pa sem ga pa čez par let točno tam, ne, preslovno, kjer sem ga dugo. Pa veš, kaj radi rečejo, da se nekako vse zgliha po na dolgi rok, ne. Prav, okej, okay. A ste kdaj kaj uničili slučajno v teh, ne, stotih? Prav tam smo en kozovc zakurili, gore v Savinski. Ni bilo bih nalješ, ono se ve, šibica se špilaš, pa takoj gre te narobe. Sem se potem tudi opazil, da je narod imel škodo, pot, ne, in sem potem tako kozovc obnovil lepo čez, ne, čez 10 let. In se potem spet vse tako, ne, zgliha na dolgi rok. Pravi, okej, okay. Zadnja stvar te vprašam, a si kdaj kaj, kjer ga ubil slučajno? Prav, le, nalješ, nisem se reš, nisem, da ne, ampak enega sem pa res po nesreči. Boljše sem se tudi pa čez par let enega naredil, ne, tudi ni bilo bih, ne, tudi nalješ, ampak ne, malo po nesreči. In se potem spet nekako vse to lepo na dolgi rok zgliha. Pa pa vpraša, dej, povej meni zdaj, kam me bote poslali, gore ali dole, še enkrat sem v Žalc, pa ga gospa pogleda tak, pravi, veste, možakar, Boh vas je naredil, vodiče bo povzel, tako da se spet vse tako lepo na dolgi rok zgliha, da je to neki, da je to neki nevredno. Tako da manj zahvec, manj zares. Želim uspešno nadaljevanje tega, kar počnete, pa ne, če lahko kdaj, kako rečemo, z veseljem, brez pogojnosti, tako in drugače, dobrodošli. Hvala še. Prav, najlepša hvala.